Pozdravljeni. Malo ob robu vsega dogajanja v Formuli 1 je na plano prišla novica, sicer neuradna, da v prihodnji sezoni ne bomo več imeli tako velike nagrade Španije kot velike nagrade Nemčije. Čeprav se mnogi ne zavedajo, gre za dve klasični lokaciji, kjer so se dirke začele bistveno pred drugo svetovno vojno in pred tistim letom 1950, ki ga štejemo za začetek sodobne Formule 1. Gre za dve tisti klasični lokaciji, kljub temu, da so se s časom proge spreminjale, bile so tudi manjše pauze med vsemi temi dirkami, niso bile na sporedu vsako leto. A sedaj je prišlo do situacije, ko se je zgodilo, da publika več ne gre na dirke. Vprašajmo se, kje so vzroki za to, da publika ni več ni tako na veliki nagradi Španije, kot na veliki nagradi Nemčije. Velika nagrada Nemčije je sicer ena izmed tistih, katera že več let je v veliki krizi in publika kakor da noče priti v živo več na to dirko. Sam razumem organizatorje, kajti ukolikor nimajo publike, ukolikor bojo delali zgubo z dirko samo, je nesmiselno prirejati dirko za svetovno prvenstvo Formula 1. A poglejmo drugi primer. V naslednji sezoni bo ponovno na koledarju velika nagrada Nizozemske v Zandvoortu, legendarno dirkališče, kjer so že dosti let v preteklosti imeli fantastične dirke, razlog Max Verstappen. V svoji domovini je povzročil tako navdušenje nad Formulo 1, da so dobili tisto kritično maso ljudi, ki so začeli spremljati ta šport in tako so pridobili svojo veliko domačo nagrado. Super! Problem je, zakaj v Španiji in v Nemčiji tega niso sposobni narediti. Špekulirajmo. Fernando Alonso je zapustil Formulo 1, šel je v druge kategorije iskat slavo na drugih dirkah. Carlos Sainz mlajši nima toliko sledilcev kot Fernando Alonso, ne more ga nadomestiti. Publika je bila tam samo zaradi domačega idola. Enkrat, ko njega ni, je tudi njihovo zanimanje za dirke Formula 1 splahnelo. Po drugi strani, velika nagrada Nemčije je bila v času, na primer, Mihaela Schumacherja, prizorišče veličastnih dirk z ogromno publike. Kar naenkrat po njegovem odhodu je tudi publika začela odhajati. Sebastian Vettel je v krizi, ne dosega več tistih zmag in publika mu ne sledi več toliko, kolikor so si organizatorji verjetno zamislili. Torej, ni vsa krivda le na organizatorjih, na FIA, na Liberty Media, če se izgublja tisto sledilstvo. Krivda je morda tudi na nas navijačih, na nas navdušencih. Kajti spreminja se tudi način, kako se navija. Če je bilo v preteklosti navijanje malo drugačno, praktično navijalo se je z dirke, vsak je imel svojega favorita, a na konc koncu smo vsi navijali za vse. Se je danes spremenilo to v neke vrste dualizma. Važno je, da zmaga moj oziroma, da nasprotnik ne zmaga. Ukolikor mojega favorita ni, je tudi moje zanimanje za tisto dirko enako nič. Vprašajmo se, kako kulturo imajo navdušenci in navijači, na primer na Japonskem, kjer kakega idola lokalnega že dosti časa niso imeli, ali pa v Braziliji, kjer so imeli enkratne, velikanske junake, pol bogove Formule 1, a danes nimajo nikogar, a vse eno so na dirki in te velike nagrade ostajajo na koledarju. Če hočemo dobro Formule 1, moramo prvo začeti pri nas z našim osebnim odnosom do dirk do Formule 1. Biti moramo zahtevni, a biti moramo tudi realni. Konec koncev, tudi ekipa, kot je bil nekoč Minardi, je imela svoje navijače, kljub temu, da ta ekipa realno kake možnosti za zmago ni imela nikoli. In spomnimo se tistih navijačev, kakšni so bili in skušajmo biti malo bolj podobni njim. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.